Dobar dan, lepo pozdravljeni, doma sem v vaši družbi in kot prej že napovedano se bomo zdaj spraševali z gosti v živo seveda v studiju televizije Veseljak, ali je ali morda ni žlahta raztrgana plahta. Tile, ki so zdaj z mano, so zato, da so to ugotovili in prišli resnici do dna potrebovali 20 let. Lep pozdrav, Stanko in Peter Žibert. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Dobrodošla. Seveda vaju sicer poznamo ponavadi ne skupaj, ampak vsakega posebej. Ne? Peter, vas kot tistega samostojnega, predvsem v kakšnih drugih tudi glasbenih vodah, tako. Ne? Vas pa z ansamblom. Ansamblom Žibert, ja. Tako je, tako je. No, zdaj pa končno tudi skupaj, glede na to, da sta tudi sama žlahta. Ne? Ja. Peter, Stanko je vaš stric. Tako, drži, ja. Ne? Tukaj smo, dame in gospode, zato, da vam predstavimo en čisto svež izdelek naše Veseljakove produkcijske hiše. Žlahta ni raztrgana plahta. Sem prav povedal, ne? Ja, tako. Stanko, povejte nam, ta pesem je bojda ležala pri Ivanu Sivcu, kar se besedila tiče desetletja. Ja, že več kot 20 let nazaj, ker samo jaz eno to skladbo, ne, že v glav, kako bi to šlo. Yeah. In sem že takrat še tisto navadno kaseto posnela, ne. In sem šel do Ivana Sivca, ne, kako bi to nekaj žlahta, smo skrb se zastopimo levo, desno, kako bi nekaj naredili, ne. Kako pa, če bi mi napisali žlahta, ni stala na plahta. Aha, se pravi, to nekaj ravno nasprotnega ja. Temu, kar načeloma govorimo, kar je ne? Star pregovor, ne. Zelo dobro. In pa, v redu, on napiše besedilo, jaz ga vidim super, res, enkratno. In pol 20 let nekako ni šlo to skupaj, da bi mi posneli, pa z takih drugačnih razlogov, no. Delam zadnjo obdobje, Peter velik snema, ne, in je rekel, Peter, kaj pa, če bi skupaj mi to skupaj naredil. Evo. Ali pa sva se dogovoriva, pa smo posneli skupaj in super. Mislim, da je super uspeli in tudi krasno. No. Se pravi, prvi tudi pred kamero skupen projekt. Ne? Vidva sta, Peter, tako. Včasih več sodelovala, zdaj so šle poti vsak po svoje, kar se glasbe tiče, zdaj pa spet skupaj. Nazaj, ja, ne? Zdaj, koliko bo skupaj naprej, še ne vemo, ne? Verjetno, da ne toliko. Ampak mi smo sodelovali pred 20 leti kot trio. Ne? Nastopil jaz, pa dva strica, še njegov brat. Tako je. Pa je pa prišlo tudi malo bolezni tele moje, ne? Pa sem se jaz malo maknil. Sam pa veš, da če si v glasbi, je glasba droga. Ja, ne moreš brez nje. In slejko prej me je potegnil nazaj, malo sam tako, malo po teh zabavah, rojstnodnevnih, pa v One Man Band. Pa sem pa rekel, ma, daj, če pa že igram, pa vsem, če še nekaj posnamem. Ne? In to je dejansko tist pregovor, ne? Bolj star, bolj nor. Ampak res je, kot ste sami ugotavljali, ne? Prej, Stanko, 20 let je trajalo, odkar je pesem sicer v osnovi nastajati začela, da jo zdaj lahko potrdimo. Da torej, vsaj kar se vaše žlahte tiče, žlahta ni raztrgana plahta. Tako ne? Je, to je res. Demantiramo. In se tudi res razumemo, se dobivamo na vseh rojstnih devih, od tam malih do najstarejših in se nič navadimo, pridemo. Pridemo in je pridemo to. In žurka. Ja, to je zaradi tega, ker je veliko muzikantov v žlahti, ne? In pol že zaradi tega ne more biti, da ne bi bilo lepo, ne? Ja, ja, verjetno tako. Tudi zaradi ja, tega. Možno, pa sam se razumemo, ne? Res se razumemo in ni nikoli venga problema okoli nekih konfliktov, pa nekaj. Lepo, nekaj ste še želeli dodati? Ja, jaz tudi svojim otrokom dostikrat rečem, ne? Imaš prijatelje, imaš kolege, ne? Na koncu staneš sam, če nimaš žlahte, nimaš nikogar. Ja, res je. In še posebej tiste najožje. Mi bomo seveda v nadaljevanju to tudi preverili, ko si bomo najprej ogledali tudi, uradno se temu reče, stujko after movie. Torej, prispevek o tem, kako je video spot najprej nastajal, za kulisje snemanja, ne, da bomo bolj slovenski, ker smo vendarle slovenska televizija. Kako sta se vidva počutila na snemanju, najprej Stankovi? Jaz bi rekel enkratno, ekipa super, vse, koliko mora biti in od jutra do večera super. Res enkratno je vse potekal, koliko mora in mi smo obohali, koliko je potreba, oni so delali svoj del in krasno. No. Stega, sta si že ugledala video spot, ne? Sva že videla, ja. Sta že videla. Zadovoljni? Zelo simpatičen. Zelo lepo. Mi si ga bomo zdaj tudi privoščili in ga potem v nadaljevanju seveda pokomentirali. Najprej prispevek iz zakulisja snemanja, nato pa dame in gospodje, kako zdaj uradno napovemo tale spot. Ansambel Žibert in Peter Žibert. Žibert. Tako je. Ansambel Žibert in Peter Žibert, žlahta ni raztrgana plahta.
Dobar dan in dobrodošli. Doma sem v vaši družbi, v naši družbi pa tudi en delček, kar precej verjamem, da vesele in velike Žibertove žlahte. Stanko in Peter, še enkrat lep pozdrav. Enako. Evo, zdaj smo si tudi uradno ogledali tale videospot in prej tudi samo nastajanje videospota o tem, kako torej žlahta ni strgana plahta. Stanko, dejva še malo pokomentirati videospot, vam je všeč? Vidim, spot mi je zelo všeč, moram reči, da ga imam doma, sem se ga že kar ogledal, ampak moram reči, da štediram, da bomo še kaj. Še kaj pripravili. Še kaj pripravili. No, zdaj ste spet malo elana dobili, a ne? Ja, vse pravi, imam pripravljenih še nekaj skladb, nekaj od Ivana Sivca besedil in pa od Bernarda Miklavca, on bi tudi napisal nekaj besedil. Tako da mislim, da bomo tudi to unovčali. No. Zelo mi je všeč, ker ste mi prej vmes tudi zaupali. A veš, Domen, ta naša muzika je še taka bolj prvobitna, ne? Po tistem starem kopitu. Ne? Ja, Peter, bi se strinjali. Ja. Je. Tako, tako. Zagotovo se mi zdi od poplavi današnje muzike, ne? Nekaj bolj prvobitnosti v domači muziki lepo slišati. Ne? Ja, jaz mislim, da je današnji čas je zelo problem, ker nobeden več nima idej, kaj bi naredil. Vsi gledajo, kaj drugi delajo, aha, on je s tem uspel, narediš nekaj podobnega, pa si pa razočaran, ker ti ne uspeš. Ja, no, tale je kot dobro vino zrela in ja, zorela 20 let, ste rekli prej. 20, več kot 20 let. Moram pa reči, da če vidijo spotu, da so videli, ne, da jaz sem še starka kova, ne, Lojzita Slaka in tako, mešen hromon kot čez ramo. Ja. Ne dam na oba. Ja, je tudi prej dol daš, pa prej gor daš. Tako, in jo še zmeraj imam ta sistem, da ne dam na oba, ampak jo še zmeraj, če je zraven in mečem. Kljub temu, da je redko, je to zelo lepo videti, verjemite. Jaz, ki spoštujem predvsem tudi to starejšo muziko, to zelo rad vidim. Peter, kje ste snemali, kako je potekalo vse skupaj, je treba koga še izpostaviti? Ja, jaz bi povedal, da smo snemali v Planinskem domu Komenda. Kot vidite v videospotu, je to res čudovit prostor. Ne? Ob tem se bi tudi zahvalil osebju in vodstvu tega doma, ki so nam odstopili prostor, so nas lepo postregali. In če kdo rab piknik plec, samo pokličte jih, ne bo vam žel. Evo, Žiberti pa že tako ali tako tam imajo kar nekaj izkušenj z nastopanjem, zdaj še z snemanjem videospota se vam lahko pridružijo ob kakšni seveda muziki. Vi boste za pijačo pojedačo poskrbeli, vi pa za muziko. Čeprav moram priznati, da ste me zelo kar lačnega naredili. Pil pa jedel se je kar na veliko, no, kot je videti. Ja, res, bilo je vsega dost, krače, pečenka, za pit stara majolka tam. Ne, tako kot se zagreče, dobra muzika mora biti tako, tudi vse mora ustalo, to ne? Vse biti, ne, in to je bilo v izobilju, bi rekel. No. Zelo dobro, ja. Zelo. Stanko, povedali ste mi torej, da verjetno to ni zadnje, kar ste ustvarjali tako, in da boste še poskušali še, naprej, ne? Zelo, imamo že dva videospota, imamo že odprej. Zdaj tega, tako da bomo nadaljevali. Zelo dobro in naj vam energije ne zmanjka, Peter. Kar se pa vas tiče, pa tudi seveda na tisti svoji samostojni poti še vedno nastopate, ne? Ja, še. Jaz zmerom pravim, nikoli se ne delaj načrtov. Pust teč čas v čas, kot reka. Ja. In kol ne veš, kam te odnese, pa kje boš pristal. Zelo pa dobro, kaj boš delal, ne? In ni tako pomemben cilj, kot je pomembna pot, pravijo. Tako, a ne? Tako. Jaz vama obema želim in seveda tudi vsem ostalim članom, ki jih zdaj nismo omenili in seveda pohvalili za njihovo delo, vsem res vse lepo, vse dobro na nadaljni poti, da bi še kaj ustvarili, pa da morda še mene zraven povabite, ko bo kdaj kakšna krača višje. No, ni problema. Da pomagam kakšen rekvizit pospraviti. Bi se pa zahvalil tudi no, ekipi TV Veseljaka, ko ste videli, ne, v nastajanju, kako je video spot nastajal, ne, so se zlili čisti z našo žlahto. Zelo dobro. Če bi kdo tja prišel, ne bi rekel, da ni naš. Da niso vaši. Res. Lepo, lepo. Še enkrat obema hvala lepa in vse dobro. Ko bo kaj novega, se seveda znova slišimo. Ne? Vsekakor. Tako je. Zelo lepo. No, mi pa si zdaj, če smo s Peterom že govorili tudi o njegovi glasbi, privoščimo še eno. Glede na to, da je pomlad tukaj in da že odštevamo tudi dni do prvih gasilskih veselic, pa še kakšno v gasilcih zdajle rečemo, oziroma bolje rečeno, zapojmo.